Namen te poletne šole je predvsem pri študentih spodbuditi njihovo inovativnost, ustvarjalnost, tudi podjetniško aktivnost in od tod potem tudi ta rdeča nit od ideje do inovacije. Poletna šola je vsebinsko zasnovana dokaj interdisciplinarno oziroma multidisciplinarno in zaobsega tri vsebinske sklope. Sklop podjetništva in intelektualne lastnine, drugi sklop je sklop sistemskega mišljenja ter design engineering, se pravi inženirsko oblikovanje. Poletna šola, sama ideja mi je že všeč, ker povezuje, je multidisciplinarna in povezuje različne aspekte od inženirstva do dizajna, do, se pravi, kako priti od ideje do inovacije, kar je kompleksen proces, ki ga ne moramo razumeti z enim samim znanjem, ampak je treba na ta znanje nekako skupaj pripeljati. Ravno ta proces, kako znanja spraviti skupaj, kako ljudi spraviti skupaj, da delajo v isto smeri, tisto, kar je meni pri svojem delu najbolj všeč in zato mi je všeč, lahko tudi mladim podam svoje videnje tega. Celoten koncept je zelo zanimiv, veliko različnih stvari. Mislim, da bi mogli večkrat organizirati kaj takega. To manjka v Sloveniji. Da zna pripeljati ljudi z različnih strok skupaj, kar je v praksi, kadarkoli se kaj dela, je treba ljudi z različnih strok skupaj pripeljati in da začnejo razmišljati ne samo v okviru svoje stroke, ampak da probleme vidijo širše, da se zavejo, kako jih dojemajo tudi drugi strokovnjaki in da na osnovi tega lahko širše o problemih razmišljajo in jih tudi rešujejo. Predvsem zanimive so delavnice, ker tega recimo na faksu manjka, da bi se z dejanskimi problemi ukvarjali. Tako da zaenkrat je to najboljši trenutek. Na začetku včele smo že morali se pač neke ideje zmisliti in jih potem danes pač razviti v podjetje, pač kako bi to predstavili investitorjem, pa pač da dobimo denar potem za to. Mislim, da bom pač tudi mogoče kako podjetje začel zaradi te poletne šole. Ja?